Lep pozdrav, moje ime je Tanja Velko, prihajam iz društva Zara, Slovenija. Danes bom skupaj z Zvanom Modiški, ki prihaja društva Altra, predstavili pristojno življenje v skupnosti, ki smo sedaj. Jaz bom predstavil program na področju duševnega zdravja in kaj trenutno našim upravnikom na voljo v skupnosti. Suzana pa bo predstavila preko študije primera ekonomske vidike življenja v skupnosti. Zdaj, to so naši uporabniki. Vedno zapišemo, recimo, ko se prijavljamo na razpise, to so torej naše ciljne skupine naših programov, to so ljudje, ki imajo dolgotrajne težave v duševnem zdravju, ljudje, ki so v duševni stiski, ljudje, ki imajo različne težave v duševnem zdravju, torej svojci, njihovi prijatelji, drugi bližnji, ljudje, ki potrebujejo zadovoljništvo in pa tudi druga zainteresirana javnost. Zdaj, oblike obravnav in zdravljenja skupnosti, ki so trenutno na voljo naših upravnikov, so 4. V tej prezentaciji se bom zelo osredotočila na naše programe nevladnih organizacij in tudi nekaj drugih izvajalcev. Drugače pa obstaja še po bolnišnični obravnavi še obravnava skupnosti, ki jo koordinirajo koordinatorji obravnave skupnosti, ki so zaposleni na centri za socialno delo. Potem poznamo še skupnostno psihiatrijo, ki je tukaj dokaj nova in izvaja psihiatrične storitve v skupnosti, torej pokriva zdravstveni del v skupnosti, bomo nekaj tega še več. Potem poznamo še nadzorovano obravnavo, ki jo izvaja psihiatrične bolnice, izvajajo koordinatorji nadzorovane obravnave in se izvaja na podlagi sklepa sodišča. Potem pa seveda poznamo programe, socialno-varstvene programe, ki jih večinoma izvajajo nevladne organizacije. Zdaj, programi, ki jih izvajajo nevladne organizacije, so 3 večji programi. Po vrsti sem lahko dala tako pač glede na to, kje je program močen, oziroma velik, glede na število zaposlenih, število uporabnikov, glede na to, kakšne so finance zasega. Največji program je program stanovanjskih skupin, potem so dnevni centri, na to so svetovanje postavljene s koledarskim delom, telefonsko svetovanje, potem še tudi drugi programi, ki so manjši programi, kot so zadovoljništvo, skupine za samo pomoč, uporabniških združenj in podobno. Če gremo zdaj na stanovanjske skupine. Stanovanjska skupina je prvih programov na področju duševnega zdravja, ki so začele razvijati nevladne organizacije. Stanovanjska skupina, ki se lažje predstavlja manjša bivalna enota za ljudi s težavami v duševnem zdravju, ki potrebujejo stalno ali pa tudi občasno podporo pri bivanju ter organiziranju njihovega vsakdana. In nadomešča ali pa dopolnjuje funkcijo doma. Stanovanjske skupine se nahajajo večino v urbanih središčih, v običajnih stanovanjih ali hišah. Optimalno število stanovalcev spodbujuje premisleki med 3 in 5, torej ne če tako veliko številke. Strokovni program se sledi principom opolnomočenja, kar pomeni, da se podpre in spremlja uporabnika na njegove poti k prevzemanju vpliva nad svojimi odločitvami in svojim življenjem, predvsem se ga pa seveda usmerja v samostojno življenje. Ta program je pokrit v skoraj vseh regijah, manjka pa v Posavski in Spodnje Posavski regiji, skupaj pa šteje 52 stanovanj oziroma enot, stanovanjskih skupin. Po številu zaposlenih je v bistvu dokaj velik, ima 106 zaposlenih, to so podatki leta 2013, ki jih je pridobil Inštitut Republike Slovenije za socialno varstvo in tudi zadnje poročilo v naših programih. Zdaj, leta 2014 še poročilo čakamo. Ta program ima tudi najboljše razmerje med redno zaposlenimi in pa zaposlenimi preko javnih del, Slovenije socialna dela, enotni programi in ne zagotavlja stabilnega kadra. Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve pokriva 10 strokovnih vodij, 25 strokovnih delavcev in 14 laičnih delavcev. To je tudi, mislim, da je edini program, ki dobiva, tudi na področju duševnega zdravja, ki dobiva tudi kar nekaj sredstev za laične delavce. Ima pa tudi nekaj prostovoljcev, ki so 84 v letu 2013. Število uporabnikov v 2013, torej 334 stanovalcev,
Vključenost na mesec je pa je osnovalcev 238. Če vidimo kar naprej na dnevne centre. Dnevni centri so drug zelo velik program, ki ga izvaja nevladna organizacija, pa tudi Center za socialno delo. Ta ponuja dnevno organizirano obliko psihosocialne pomoči in podpore z posebno težavom v duševnem zdravju, ki potrebuje predvsem pomoč pri strukturiranju svojega vsakdana, svojih potreb, pri konstruktivnem preživljanju svojega prostega časa. Storitve, ki jih upravljajo v centrih, so predvsem skupinske, lahko pa se izvajajo tudi individualno. Vključnim pravilom pa pomaga pri pridobivanju in ohranjanju socialnih veščin, pri funkcionalnih znanjih spretnosti, širjenju socialne mreže ter zmanjševanju socialne izključenosti, to je že pregovorila. To je tudi edini program, ki je zastopan v vseh regijah po Sloveniji, skupaj pa na trenutno 30 dnevnih centrov. Zaposlenih je 111 ljudi, bilo je 2013, zdaj ne vem, kaj je 2014. Številke se vsako leto spreminjajo, naš program se bo dinamični od tega. Tudi pa lahko vidimo, da je redno zaposlenih samo polovica in druga polovica se pa vsako leto zamenja in so zaposleni preko javnih del. Ministrstvo pokriva 6 strokovnih vodij, 18 strokovnih delavcev in samo enega laičnega delavca. Moram povedati, da za naše programe so laični delavci izrednega pomena in pač v vseh programih izredno napredujejo. Ta program ima tudi največ prostovoljcev, 246 prostovoljcev v letu 2013. V ta program se je vključilo v letu 2013 preko 2000 uporabnikov, to približno predstavlja 600 uporabnikov na mesec. Tretji program, ki ga izvajamo nevladne organizacije, pa so postavljeni z informiranjem in svetovanje s telesnim delom. To je organizirana oblika psihosocialne pomoči in podpore osebam težav v duševnem zdravju in njihovim svojcem. Nekako smemo pozabiti svojce. Vsi programi imajo storitve tudi namenjene seveda svojcem. Ta program se izvaja v življenjskem okolju uporabnika, naredimo pravno na terenu, ali pa seveda tudi v organizacije, pravno pa tudi spremstva. Prav tak pristop omogoča dostop naših storitev, boljši dostop naših storitev uporabnikom, ki se drugače z različnimi razlogov ne bi mogli prijeti. To so lahko ekonomski vidiki, oddaljenost uporabnika od naših enot, od drugih storitev, lahko je tudi sama narava duševne težave takšna, da ne rad ali ne zmore izstopiti svojega domačega okolja. Ta program je tudi skoraj v vseh regijah, razen v Podravski, ima 16 enot, te enote pa pokrivajo še 6 gostovanj, to so pa pač v bistvu manjše enote, podenote teh enot, ki lahko pomeni, da mogoče enkrat tega pa enkrat 14 dni, to je v določenem kraju, tudi drugače enkrat je bil naših storitev. Vsaka taka enota pa pokriva tudi teren v recimo gradu 30 km z terenskim delom. Število zaposlenih v 2013 je bilo 45, tu moramo povedati, da niso to polne zaposlitve. Če gremo pa, če preračunamo v polne zaposlitve, je to manj, ne to je samo delo. Tudi tukaj je razmerje predno zaposlenimi in javnimi delavci spet 50-50, s tem, da vem, da recimo letos imamo tudi bistveno manj javnih delov, zaradi pač narave razpisa, kakšen je bil, recimo v Ljubljani niti enega javnega delavca na tem področju. Torej, tudi daljši delavci so prostovoljci. Število uporabnikov, ki se je na nas obrnila 2013, je bilo preko 1600 uporabnikov, kar pomeni okrog 700 uporabnikov na mesec in je 30 ur mesečno vključenost uporabnikov. Svetovanje, ki jih upravljajo tvoj telefonica Marjan, oni nimajo, oni ne beležijo število uporabnikov, ampak število klicev, upravljajo skoraj 10 000 klicev in to pomeni okrog 2600 klicev na mesec in imajo 12 zaposlenih. Njihovi programi pa temeljijo večinoma na prostovoljnem delu, torej imajo ogromno prostovoljcev. Ostali programi so še, tega programa je pa še zagovorništvo, ki ga je letos uspešno prijavila društvo Altra. Potem so to skupine za samopomoč uporabniških društev, pa ne smemo pozabiti tudi malo edino društvo, ki se ukvarja na programe samo za svojce, torej v smislu izobraževanja in svetovanja.
Ja. Kaj ne zaključam? Definitivno se je, mogoče če pogledamo se, če gremo še naprej, je zemljevita, ne? Evo. Če tako pogledamo na hitro po zemljevidu, zgleda, da smo po celi Sloveniji, ne, prisotni. Ampak glede na potrebe, ki pa mi zaznamo na terenu, smo pogledali, da se pa absolutno premalo in širitve so nujno potrebne, predvsem pa kadrovske uveljavitve in redne zaposlitve. Hvala.